bomo začeli lep, prijazen, sončen pozdrav vsem skupaj v Ormožu. Posebej sem vesel, da lahko pozdravim generalnega sekretarja naše stranke tukaj. Vesel sem, da je zamujal, da bo videl, kakšno cesto imamo, da bo potem lahko lobiral tudi na vseh nivojih, da se bo stara, nova cesta, po kateri bi se morali voziti že leta 2005, končno začela graditi. Sicer pa mi je gospa Stanka tu napisala en opomnik in sicer, da začnemo, predlagam naslednji dnevni red in sicer pregled in potrditev zapisnika seje z dne 6.7.2015, ki smo jo imeli sejo na Ptuju. Druga točka obravnava in sprejem statutarnih pravil pokrajinske organizacije DESUS Ptuj-Ormož, izvolitev nadzornega odbora, tričlanski nadzorni odbor in po četrto razno. Pod točko 1 smo na Ptuju dne 6. julija ob 9. uri na sedežu stranke Trstenjakova 9, preden smo se preselili na Ptuju, imeli sejo in sicer je sejo pričel dosedanji predsednik pokrajinskega odbora Gorazd Žmavc. Imeli pa smo, bom na brzino samo povedal te par sklepov, vsi vemo o njih, kaki so bili. In sicer sklep sedež pokrajinskega odbora DESUS Ptuj Ormož se prenese v Ormož, ulica dr. Horvata 8, 2270 Ormož. Hrovata. Hvala lepa. Primopredajna dokumentacija se izvrši 15.7.2015. Gradivo bo predal dosedanji sekretar Branko Tonec, kar se je 15. Tudi zgodilo. Potem so pa še ostali sklepi in sicer izvolitev novega predsednika pokrajinskega odbora DESUS Ptuj Ormož, izvolitev podpredsednika in sekretarja pokrajinskega odbora DESUS Ptuj Ormož in izvoljeni so bili, za predsednika je bil izvoljen Kumer Emil, za podpredsednika je bil izvoljen Konrad Kostanjevec iz Gorišnice in za sekretarko je bila izvoljena gospa magistra Stanka Premuš iz Ormoža. Pogovarjali smo se potem tudi o finančni situaciji, in sklep, da bo 10. avgusta 2015 na sedežu v Ormožu sprejela statutarna pravila in imenovala nadzorni odbor, v katerem naj ne bi bilo predstavnikov Ormoža in Gorišnice, glede na to, da sta predsednik in podpredsednik iz Ormoža in Gorišnice. To mislim, da je vse glede pomembnosti sestanka 6. julija 2015. Zdaj bi pa prosil, mogoče kakšno vprašanje, razprava na to temo, sicer bi dal to na glasovanje. Odpiram razpravo na temo prejšnjega sestanka. Prisotni smo bili vsi, razen se mi zdi treh. Če ni... Ja, sprejeto, se pravi zapisnik, kaj smo hoteli. Mi pripravljamo spletno stran. Gospod Rafela, lahko mi vam danes, zdaj ta trenutek, sfotokopiramo to zadevo, ker smo predvidevali, ja tudi, ker smo predvidevali, da do zdaj ni bilo zapisnikov.
Potem smo pa imeli namen, da odpremo ormoško internetno stran in bi tam na internetni strani potem bili vsi zapisniki oziroma vse dogajanja, kar se bo dogajalo v pokrajinskem odboru. Sigurno pa spoštujemo in bomo sfotokopirali zapisnik in ena, dva, še kdo želi zapisnik? Tri, dobro, gospa Stanka, če je možno, kar bi naredili v enih 12, 13 izvodih, naj ima vsak zapisnik. Zdaj bi pa jaz dal na glasovanje ta zapisnik oziroma prvo točko, ali sprejmemo zapisnik oziroma potrdi se zapisnik seje pokrajinskega odbora DESUS Ptuj Ormož z dne 6.7.2015. Fotokopijo bomo dobili naknadno. Kdo je za? Mislim, da sem glavne stvari povedal, ostale malenkosti pa naj Branko Tonejc pove, če sem mogoče kaj pozabil. Je to to? Hvala lepa. Hvala lepa. Se pravi, nobeden ni proti oziroma vzdržan. Ugotavljam, da je sklep številka ena, potrdi se zapisnik seje pokrajinskega odbora DESUS Ptuj Ormož z dne 6.7.2015 danes sprejet. Prehajamo na drugo točko in sicer obravnava in sprejem statutarnih pravil pokrajinske organizacije DESUS Ptuj Ormož. Ljubeznivo prosim gospod Stanko, da nam predstavi statutarna pravila pokrajinske organizacije DESUS Ptuj Ormož in po predstavitvi bom prosil za debato oziroma za pripombe, pritožbe ali karkoli podobnega. Prosim, gospa Stanka. Hvala. Če uvodoma moram povedati, da je osnutek statutarnih pravil pripravil gospod Branko Tonejc, dosedanji sekretar, in nam jih tudi ljubeznivo poslal po elektronski pošti. Mi smo v smislu kolegija obravnavali ta statutarna pravila, primerjali seveda tudi z določili 33. člena statuta DESUS, pripravili osnutek statutarnih pravil in vam jih tudi izvod poslali v obravnavo. Jaz bom samo nakratko izpostavila nekatere dileme, ker predvidevam, da ste vsi za vsebino bili seznanjene. Najprej bi prosila, da skupaj preverimo določbe 11. člena tega pravilnika, in sicer pokrajinski odbor tvorijo predstavniki občinskih organizacij in mislim, da so vse posod občinske organizacije razen za Ptuj, kjer velja mestna organizacija Ptuj. Prav tako bi v 11. členu podali predlog, da niso kot člani pokrajinskega odbora, člani organov DESUS-a, poslanci državnega zbora in Evropske unije, minister in državni sekretarji, temveč, da se jih vedno vabi na seje pokrajinskega odbora. Navedeno je predlagano zaradi morebitnih dilem v zvezi z glasovanjem. V 14. členu so taksativno naštete naloge, ki bi jih naj opravljal pokrajinski odbor in tu menimo, da bi bilo primerno tudi spostaviti evidenco možnih kandidatov, ki jih posamezne organe na nivoju države predlaga DESUS. Vkoliko bi bilo v taki smeri to tudi sprejeto, bi v poznejšem nekem obdobju seveda občinske organizacije pripravljali te predloge. V posameznih členih so potem seveda še opredeljene naloge nadzornega odbora,
potem naloge posameznih funkcionarjev pokrajinskega odbora, od predsednika pokrajinskega odbora, namestnika predsednika pokrajinskega odbora, sekretarja pokrajinskega odbora, kot naloge kolegija predsednika in pa seveda še tudi možnost imenovanja posameznih delovnih teles, določbe glede finančno-materialnega sredstev in pa priznanja in seveda še tiste splošne določbe, ki so običajne v statutarnih pravilih. Če menite, da je taka predstavitev dovolj, jaz sem pač poskušala kratko predstavitev, glede na to, da ste vsi gradivo prijeli in glede na to, da bo če dalje bolj vroče postajalo v pisarne, potem bi jaz s tem končala. Razen bi prosila seveda še Branka, če bi mi lahko morebiti dal podatek, kdaj so bila sprejeta zadnja pravila, če ta podatek obstaja. Ja, še se nisem dokopal, da so bili zavljati za razvaje, to pomeni, da je 2011, ko se jaz pa se aktivno vključil, moram še v arhivu, da je lista, da je ogromno, ko našo bom se objavil, kdaj so bila sprejeta. Ali bi člani soglašali, da mora biti spremenimo člen 32. člen za eno drugačno dikcijo. Z dnem, ko začnejo veljati ta statutarna pravila, prenehajo veljati prej sprejeta statutarna pravila pokrajinske organizacije in Branko ne bo rabo nič tako iskati. Se strinjate. Hvala lepa. No, jaz mislim, da je bilo to 2-6, ne, Branko? Jaz mislim, da je bilo 2-6, ker jaz imam... Se pravi, nekje bo, ali pravi tudi nazaj še nisem ja prišel, ker gre pač od danes nazaj, ne, od tega, ali pravi, ko prišel do 2-6, ja, ja, bom verjetno tudi to lahko. Je to samo 1006, ker takrat je pa nas, naše sredine, gospod pokojni že tudi Pavel, ja, je to bilo 2006, ja, ja, sem bil predsednik odbora, to pa pokrajinskega odbora. Spoštovani kolegi, običajno se piše datum sprejema in pod katero številko, ne? Tako je tudi tu nastavljeno. Ne? Ker pa zdaj datuma točnega nimamo, bi lahko bilo tudi tako, prenehajo veljati prej veljavna statutarna pravila, tam za podrojen se vejica črta, da pika in preostali del črta in pravno korektno je to izpeljano kot pravnica, mislim, da to enostavna in pa učinkovita. Gospa Stanka, hvala lepa za prezentacijo. Odpiram javno razpravo, vidim, da se je že nekaj začelo na to temo. Sicer pa, če nimamo nobenih pripomb ali pritožb na statutarna pravila, bi predlagal sklep številka 2, sprejmejo se statutarna pravila pokrajinske organizacije DESUS Ptuj Ormož, številka 1/2015 z dne 10.8.2015, s tem, da se spremeni 32. člen, z dnem, ko začnejo veljati ta statutarna pravila, prenehajo veljati statutarna pravila pokrajinske organizacije DESUS, Demokratične stranke upokojencev Slovenije, Ptuj Ormož, Spodnje Podravje, katera so bila sprejeta dne 10.8.2015, to je danes. Ne. Kaj ne? To ni korektno. Mi moramo razveljaviti prej veljavna pravila. Ja, ja, da se ja tako, ja. 32. člen bi se glasil tako. Z dnem, ko začnejo veljati ta statutarna pravila, prenehajo veljati prej veljavna statutarna pravila pokrajinske organizacije DESUS, Demokratične stranke upokojencev Slovenije, Ptuj Ormož, Spodnje Podravje, pika. Ta statutarna pravila začnejo veljati, ko je sprejel pokrajinski odbor, ja, one pa začnejo danes veljati. Ja, ja, tako je. Od danes naprej. Hvala lepa, hvala lepa, sprejeto. Se pravi, lahko dam sklep na glasovanje. Kdo je za ta sklep? Je kdo proti, vzdržan? Statutarna pravila so soglasno sprejeta.
Zdaj imamo tu še en sklep, številka 3, ugotovitveni sklep, po 29. členu statutarnih pravil, in sicer ugotovi se, da ima pokrajinski odbor Ptuj-Ormož na dan sprejetja, to je danes, skupno 12 članov, 10 občinskih organizacij, plus predsednik, plus sekretar. Na seje pokrajinskega odbora pa se vabijo še 3 člani. Članica sveta stranke, ki jo imamo tukaj, plus minister, plus predsednik nadzornega odbora, če ni oziroma če ne bo član pokrajinskega odbora. Ali je kdo proti temu sklepu oziroma ali smo za, sprejmemo tale sklep. Se pravi, ponovim še enkrat, ugotovi se, da ima pokrajinski odbor 12 članov, 10 občinskih organizacij, plus predsednik, plus sekretar. In da so ostali, ki sem jih prej naštel, vabljeni na seje pokrajinskega odbora. No, če je dovolj, samo jaz to in na pripombo imel. To se lahko ta sklep spremeni, če se ustanovi nova organizacija. Ne? In to se bolj treba dopisati mogoče noter. Ne? Povedi, ja. Treba napisati, zato ker je to že določba statutarnih pravil. 29. člen statutarnih pravil določa. Pokrajinsko odbor na dan sprejetja te statutarnih pravil sprejme ugotovitveni sklep po številu članov pokrajinskega odbora, ki pa se spreminja, če nastopijo nova dejstva iz 11. člena statutarnih pravil. Tako je. To pojem. Tako je. Tako je. In čim se bo število občinskih organizacij povečalo, bo seveda tudi automatsko se poveča število pokrajinskega odbora, tako je. Smo za ta predlog? Ni noben proti, smo vsi za? Hvala lepa. Se pravi, sklep številka 3 je sprejet. Prehajam na točko 3, izvolitev nadzornega odbora. Kot veste, po statutu statutarnih pravil moramo izvoliti nadzorni odbor. Predlog je bil, da člani nadzornega odbora niso iz Ormoža oziroma niso iz Gorišnice. Mi smo nekako predlagali, da bi naj bili člani nadzornega odbora iz Vidma pri Ptuju, iz Markovcev in iz Središča ob Dravi. Ali imajo predsedniki občinskih odborov imena? Jaz mislim, vsaj moje mnenje je takšno, da kar predsedniki ostanejo v tem nadzornem odboru, občinski odbor iz občin. Tako da mislim, ne bi spremenili nekaj imena, pa tako imamo tu. Ali? Da predsednike občinskih odborov ostanejo v tem nadzornem odboru, kot smo predlagali zdaj. To je Videm, Markovci in pa Središče ob Dravi. No, mi smo imeli sestanek prejšnji teden izvršen odbor, pa smo pačka tako tudi je bilo pisal, da predlagamo kandidata in smo pač enega zanese zmeni, ki bo. Od vas, ja, z Vidma. Ja. Ja, dobro, te pa pač drugi. No. Glavnem, če Barnica, Božji dar. Barica? Barnica. Barnica. Ja. Božji dar. Vidim pri Ptuju. Barnica, Božji dar. Vidim pri Ptuju. 3A. 3A. Markovci ostane. Mogoče Markovci imajo kandidata? Mislim, da ostane predsednik. Tak se vsaj ja mislim. No. Predlog je, da ostane predsednik. Ja. Kodrič. Kodrič. Gospod
gospod Kodrič. Središče ob Dravi. Ja, mi smo gospod Kole. Debatirali kot njega, imamo kandidatko. Ja, lahko zvemo. Sarkeši, Cvetka. Cvetka. Ljutomerska 3, središče. Merska 3, središče. Še enkrat bi priimek prosil. Sakelšek. Dobro. Kodrič. Markovce. Se pravi, predloge imamo in predlagam sklep številka 4 za člane nadzornega odbora pokrajinskega odbora Desus Ptuj-Ormož so predlagani iz Vidma pri Ptuju gospod Barnica Božidar, iz Markovec gospod Kodrič in središče ob Dravi gospa Sakelšek. Dajem imena na glasovanje. Kdo je za? Ja, seveda, pripomno samo. Če je gospod Kodrič tu v tem odboru, jaz mislim, da ni ne bolj higienično, ne bolj predstavljeno na zadnjega dvora. Zakaj ne? Zakaj ne? Da vem, jaz sem mislil, da. Zakaj ne bi bil? Ne. Ti ne predlaga svojega. Ne, zakaj? Se, mislim, da je lahko predsednik li tak noter bi. Vse ja. Tako, ne, tako je, vse tako nikjer je, ni tako spor. Tako je, tako je, tako je, tako je, iz prejšnjega odbora. Mislim, da je kar vredno. Je kar vredno, to je tudi res. Je kar vredno. Pa bova, pa je to tako. Točno tako, točno tako, točno tako. Se pravi, predlog je bil, da iz Markovec predlagamo nekoga drugega, vendar je ta prečastiti kvorum ugotovil, da je najboljše, da je eden star zaradi kontinuitete in dva nova. Se pravi, predlagam sklep številka 4 za godnega za glasovanje. Kdo je za ta sklep? Ali je kdo proti? Na koncu ugotavljam, da je sklep številka 4 soglasno sprejet in imamo člane nadzornega odbora. Jaz bom potem povzročil nekako en sestanek, kjer bo izvoljen predsednik nadzornega odbora. Se pravi, predsednik izmed sebe bojo člani izvolili predsednika. Hvala lepa. Prehajam na četrto točko, razno. Pod razno pa imamo več točk. In sicer najbolj pomembna je, da se pristopi k izdelavi spletne strani. Takoj bom zdaj po razgovoru z glavnim, kako ga imenujemo, glavni skrbnik spletnih strani v Ormožu, gospod Premuš me je zaprosil, da moramo gospoda generalnega sekretarja stranke zaprositi, da nam priskrbi oziroma dodeli pod domeno, da bomo lahko pristopili izdelavi spletne strani. Zdaj bom pa prosil glavnega skrbnika, da bo predstavil celo zadevo, kako smo si predstavljali, da se tudi Desus, da nas ne bojo takole imeli za odpisane, vključi v to sodobno elektroniko oziroma pošiljanje oziroma komuniciranje preko interneta. Hvala lepa.
Lep pozdrav vsem. Jaz sem Marjan Primož, zdaj imam več spletnih strani, urejam tudi za upokojence. In jaz bi vam samo predstavil, kako smo si zamislili toto spletno stran pokrajinskega odbora Ptuj. Malo smo opazovali po spletu in vidim, da drugi pokrajinski odbori nimajo spletne strani, razen Desus Ljubljana. In tisto, da zdaj, da dopolnim predsednika, treba plačati domeno vsako leto za svojo spletno stran. Zdaj pa je možnost, da Desus dovoli uporabo pod domene. Po meni pod domena se dodeljuje na ime domene desus.si, www, tisto pozabimo, tisto nema veze, tisto v vsakem primeru. Zdaj pa po nekšni organizacijski šemi, po meni. Predlog je, da naša poddomena ima naslov PO, pokrajinski odbor, minus naslov, Ptuj Ormož, ker mi imamo dva imena, pika desus.si. To je logična nekako logična zadeva. Lahko se zgodi jutri, da bodo imeli občinski odbori pod domene, potem bo pa naslov OO, pa naslov Celje Ljubljana. Po meni neka logika mora biti in to je predlog logične rešitve, ker to se ne plača pod domena. Ne? Plača se domena, mora pa dovoliti izdajalec oziroma lastnik domene, a to je Desus Ljubljana. Zdaj, moram reči, da moj sin delal v Nemčiji na tem in mi je to predlagal, da in se je ponudil, da tote zadeve on uredi z Amisom, ker mi imamo spletno stran na serveru pri Amisu. In pomeni zdaj sprememba domene iz naslova, kot je zdaj Ormož, desusormož.si, ne, se mora spremeniti v novo, v novi naslov. In to pri Amisu zna trajati nekaj časa in mi je sin nekako se ponudil sam, da bo nam to prostovoljno uredil. Zdaj, to ta spletna stran je podedovana na neki način od občinskega odbora, od gospoda Novaka, nam je odstopil spletno stran, da jo uporabljamo pač za kompletno pokrajino. Spletna stran pri občinskem odboru v Ormožu ni bila dovolj izkoriščena, ker je bilo premalo materijala. In dejansko je bilo malo včasih hecno. No, zdaj smo, jaz sem doma predelal toto zadevo. Zdaj ne vem, če vidite si, kako to zgleda. Ne? Če boste odprli, zdaj je stari naslov zaenkrat. Ne? Po meni stari naslov je www.desus-ormos.si. Na totem naslovu zaenkrat si lahko doma pogledate, kaj vsebuje. Ko bo novi naslov, bomo vas obvestili. Kaj vsebuje toto spletna stran? Glejte. Imamo gor na glavi, imamo pokrajinski odbor Ptuj Ormož. Če toto zadevo kliknemo, tu se bo pojavilo, potem se tu pojavi, evo, samo malo prezentiram, pogledajte, se pojavi pokrajinski odbor, akti društva, sestava odbora oziroma člani, vodstvo, sklepi, dogodki, pristopna izjava, pomeni, če ćete recimo priti na nekšno zadevo, pristopna izjava, vidite, pristopna izjava se klikne in se pojavi v PDF obliki, pristopna izjava, katera se normalno sprinta in se lahko za novega člana izpolni, ko boste potrebovali, vidite. Ona je v PDF obliki in tudi naprej bomo vse stvari dali v PDF obliko. To pomeni, da bo lahko vsaki doma na računalniku si to izpisal. Vse potrebe. Kaj smo drugo še uredili? Zdaj pa gledajte, mi smo naredili tote občinske odbore. Trenutno jih imamo 10, ne? Občinski pa mestni odbor Ptuj. Zdaj, ko recimo kliknete, šel bom na Ormoški, zato ker je tote najbolj obdelani in razvit. Ko pritisnem Ormoški občinski odbor, se mi odperejo krajevni odbori. Ormoški odbor tudi ima gor na desne strani vodstvo, aktivnosti, obvestila, dogodki, novice, kontakti. Ko pa grem na krajevne odbore, kaj bi zato nekaj nalofa, to je glasko. Malo mi, daj neka, hvala lepa.
Ne znam kaj je to Medela, pravo? Aha, evo ga. Recimo Ivankovci, ker je predsjednica bivša iz Ivankovec tu. Tu smo naredili, vidite, kontakt pa dogodke. Su note napisane. Napisali smo tudi vodstvo. Tada bo vsake lako za vsakšno krajevno skupnost oziroma odbor, ali mesni odbori, ne vem kak tu ima to na redu, bo vidio kdo je predsjednik. Gorišnica. Evo, gremo na Gorišnicu, vodstvo Gorišnice. To smo že ispunili, kad smo podatek imeli. Ne, vodstvo Gorišnice je... Kostan je već predsjednik. Ostale podatke nimamo. Zato smo pripravili ene dodatne liste, kad te bi vas prosili, seveda, da ispunite, da lahko zadeve dopolnimo. Zdaj pa, to je za pogled. Zdaj pa naslednja faza. Pogledajte, predvidli smo recimo tudi, da se določene vsebine skrijejo za javnost. Da dostop imate samo predsedniki, oziroma koga boste vi pooblastili. Bo sekretar, bo podpredsednik, ne vem. Zdaj bom vam sam primer en pokazal, recimo čisto fotografije sem dal. Evo vidite. Zdaj imamo eno postavko. Ko pa se mi vpišemo tu dol, se vpišemo v ko se prijavimo, vidite, to je obrazec za prijavo. Po pomeni, ker ima kodo, bo se prijavo, ker je nima, se pač ne bo. Ja sem tu pripravil čisto tak preprosto zadevo, ime proba. Po meni to je uporabniško ime, koda, pa sem tudi napisal za enkrat proba. Proba sem dal. In zdaj se bomo prijavili. Vsaki od vas bo dobo, zdaj pa gledajte, kaj se zgodilo, zdaj pa gledajte, kaj on nudi. Prej smo imeli samo članek, zdaj pa smo dobili eno paleto člankov. Zakaj to govorim? Zato, da tudi sklepe, katere bomo pisali na stroje, bodo skriti za javnost. Pomeni, do sklepov in določeni pomembni zadev bote imeli samo predsedniki dostop. Vpisali bote kodo, pa geslo in bote prišli na vse zaprte strani. Vse zaprte strani bodo napisane v PDF obliki. To pomeni, da je primerna za tiskanje. Vsak je lahko doma klikne na toto naslov in se lahko doma na printeru isprinta to zadevo. Zdaj pa, ko se odjaviš ven, ko greš ven, se pojavi samo tisto, kaj mi želimo javnosti pokazati. Tada sklepi bodo verjetno, če se boste tako odločili, skrita oblika na toti spletni strani. Dostopne samo tistim, kateri pač se bo predsednik oziroma se odločili, kdo ima pravico do totega pristopa. Mogoče bo tudi v Ljubljani imeli dostop, ne vem, to se bodo odločili. To je to. Zdaj zaenkrat imamo 10 toti občinskih odborov, pa nekaj imamo splošne stvari. Kaj se zgodi, ko bodo volitve? Ko bodo volitve, bomo naredili za vsaki občinski odbor volitveno stran, kje bomo dali kandidate, kje bomo dali slike, kje bomo dali nagovor, da bo se lahko pogledal. Kakor tudi na krajevni odbor. Krajevni odbori pa dajo ljudi v krajevne skupnosti. In tudi tam bo dobro, da je to naredilo. Zdaj, to je stvar še triletnega obdobja. To zaenkrat zdaj ni nujno. Zaenkrat je nujno to, da boste imeli vse informacije, katere boste želeli na pokrajinskem odbori, se bo pojavilo še več tega, seveda, kaj bo predsednik smatral, da je potrebno, da gre v javnost. A veste, mi se ne smemo bati javnosti. Mi smo preveč skromni in premalo stvari, premalo smo agresivni, pa ne me razumete narobe agresivni na tem področju. Moramo več biti prisotni. To je zdaj na kratko to. Zdaj, če koga kaj posebno še zanima, vprašajte, lahko odgovorim, to je osnutek. To je osnutek. Zaenkrat delujemo na starem naslovu, ki nam je odstopil gospod Novak iz občinskega odbora Ormož. Ko bo novi naslov, ko bomo ga dobili v Ljubljani, potrjenega, potem bomo zadevo seveda. Obveščeni bote vsem po elektronski pošti, ker ima, kateri nima, pa pač po navadni pošti, za spremembo naslova, kje bote tudi dobili potem uporabniško ime, pa tudi geslo, s katerim bote stopali v sistem. Generalni sekretar bo povedal, če je to zamožno, ker ste vprašali. Ja, saj je to. Njega prvo.
To bo on moral zdaj, ne vem, če lahko danes odgovori, oprostite. Ne, ne, ne bomo vasilili, da danes že odgovori, apeliramo pa na njega, da nam priskrbi ime ali inštitucijo, pri katerem ima domeno odprt Desus Ljubljana in lahko v drugi fazi se potem dogovarjamo za to tako zvano poddomeno za ukrajinski odbor. Tak je moj predlog, prosim, generalni sekretar. Ja, najprej en lep dober dan, seveda ima opravičilo za zamudo, ampak povem, ne, problemno je to. Te naše ceste, jaz prihajam iz Izole in tudi po avtocestih se voziš, to je zapora tam, ta zapora sem, da groze, no, ampak tako je. Če se vrnem na spletno stran, na zadnji seji izvršnega odbora Desus je bila sprejeta odločitev, da pripravimo novo spletno stran, ki bo vsebovala tudi take rešitve in za pokrajinske odbore, in za občinske odbore in razdelano naprej. Seveda sistemom zaprit notri. Do takrat bomo se pa, bom poskrbel po domeno, da se lahko priključite na to, kar imamo. Morda naj še to povem, da lastnik te domene je Desus Velenje, celo niti ne Desus Centrala Ljubljana, ampak mislim, da tukaj ne bo težav. Skratka, tudi na tem področju je veliko, veliko bilo delano po domače. Zato smo se na izvršnem odboru odločili, da gremo v novo. Zdaj opravljamo razgovor. Jaz računam, da septembrom jo bomo začeli uporabljati, ki bo dostopna za novice, za intervjuje, za izjave ministrov, s povezavo s poslanskimi skupinami, skratka vse te aplikacije bo možno in predvsem bo tudi platforma za izvedbo tako, bom rekel, parlamentarnih kot lokalnih volitev. Zato smo se odločili, da gremo v to spremembo. Ampak odgovor, bomo poskrbeli zdaj za podomeno in boste funkcionirali do takrat, ker rečeno je septembra, veste, ampak te stvari se hitro obračajo in če imate že voljo in pripravljeno je prav, da takoj to skoristite. To bom jaz poskrbel, da bomo uredili. Hvala lepa. Bom izkoristil to priložnost, da se bomo proglasili, da orjemo ledino na tem področju in bi predlagal, da bi potem Desus Velenje lahko kontaktirali ne, tudi. Bomo mi preko tega našega, ki nam ureja to spletno stran, ali pa če si zapišete, bomo pol mi dva to uredila. Ne moriva vse s tem zdaj. Hvala lepa. Če lahko samo se vmešate, mi smo tu je tako to naredili zdaj recimo za statut. Mi statuta posebno nismo na našo stran pisali. Naredili pa smo naslov od Desusa Ljubljana. In ko ga kliknemo statut, tega zajemam statut, se avtomatski vežemo na spletnu stran Desusa Ljubljana. Evo. In zdaj se odpere kar nekaj. In tako bomo tudi v bodoče. Da se bo vsi akti naši bojo gor, da bojo tako prehalo gor. Zdaj pa, če bote vi to, potem bi našo stran ugasnemo, če bo seveda za mislim. Če orjete o ledino, karkoli ugotovite dobrega, je to dobro za vse. Ja, to je bolj lokalnega značaja. Pokrivijo. To so lokalne novice. Tada tudi tu se gre recimo na vašo spletno stran v Ljubljani, ker so povezave na rete, pomeni to, da ključne zadeve se režejo na Ljubljano. To je to, znači, kdo še ima kakšne vprašanje v vezi tega, prosim. Pravi, mi smo pripravili ene vprašalnike za podatke, ki so nujni, da bi nekako zadeva nekako ofala, da bi bila lična, da bi pač služila svojim namenima. Hvala lepa. Prosim, lepo. Premoš, ali bi vi bili pripravljeni?
inštruirati naše krajevne odbore, predsednika, da bi se malo seznanili. Sam jaz sem dragi. Sedem moja 60 minut na uro. Lahko, lahko veda. Seveda, če rabite pomoč recimo doma, za samo me povabite oziroma pišite sekretar, ki bo se odložil, pa si ljudi vam pomagal, da bote zadevo osvojili. Najprej dobro južna pobijača, te pa gremo. Dobro, dobro. Stala v žame. To je po tistem. Kako se koscu streže, ja. Tako mu kosa reže. Ja. Sedi, jaz mislim, da se moram vlovati pa gospodu zahvaliti, da ste to spok obogočila, da bo ta naš odbor. Ja, se, po kolenih je prišel. Ja. Hvala lepa, predsednik, da nam je omogočil. Hvala lepa gospodu Marjanu, da se je podstopil, bomo rekli, te težke naloge pravzaprav. Prosim, da je to gospod Kolarič. Hvala za besedo. Jaz bi izkoristil mogoče občinske gostilišče. Jaz bi izkoristil mogoče priliko danes, ker je prisoten gospod sekretar tu danes z nami, kar je pohvalno. Moram se dotakniti besede informiranje občinskih odborov, ker ne da bi kritično oceno to, ker je minister Goran Žmauc na svojih dolžnostih izven Slovenije ogromno bil, smo leto in pol bili nekako v nekem zatonu. Ne? In bi glede na to izkoristil danes gospoda, mogoče bo navedel kaj povedati, kaj tega sigurno bo, da bi glede na tole spletno stran, ko bo v bodoče lokalnega pomena, bi izkoristil to zadevo, da morajo biti občinski odbori, ko določa statut stranke DESOS, v členu ne vem točno, da se daje pokrajinski odbor Ptuj Ormož, tista panoga, tista stopnica, ko obvešča iz DESOS centrala Ljubljana preko pokrajinskega odbora Ptuj Ormož vsi občinski odbori. To je točno zapisano v statutu. Zato je tu, glede na druge okoličine, bilo nekoliko zatišje. Ne? Danes vemo mi dobro, da ima Slovenija in med drugim naša poslanska skupina DESOS v parlamentu Slovenije pomembno vlogo glede nerešenih vprašanj Piranskega zaliva, arbitraža, potem pokojnine, odstop od kompromisni odstop o povišanju pokojnin, mogoče tudi beseda kakav regreso. Zato bi jaz mogoče danes apeliral na tem, da smo člani pokrajinskega odbora tu ali prek SMS poročil nekako obveščeni čim prej o vseh sejah izvršnega odbora in sveta stranke. Da mi vemo, kaj se dogaja v stranki, da smo nekako seznanjeni, s tem pa tudi vemo prezentirati našim članom, ker drugače smo nekako v megli, bi lahko rekel. Ne? Nismo informirani tistega, tiste srž, ne vemo, kaj se praktično dogaja tam, kaj so poteze stranke našega predsednika in tudi poteze poslanske skupine v samem parlamentu. Pa bi mogoče danes, jaz bi apeliral na to, da se dnese v zapisnik ta zadeva in bi prosil, gospod predsednik, da tudi gospod sekretar poda na kratko mogoče mnenje o tem, kaj bi se dalo na tem narediti. Ne? To bi čisto na kratko bilo. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Kolarič. Ja, s tem se zelo strinjamo. Zdaj, v recimo zadnjega pol leta je bilo eno interimno obdobje, ker ta komunikacija od vrha proti občinskim organizacijam je bila mogoče rahlo motena. Zato smo tudi pritiskali na zvezo, da bi se to poboljšalo in jaz predvidevam, da bo to zdaj z današnjim dnem oziroma s preselitvijo pokrajinskega odbora v Ormož bistveno boljše in da bo ta komunikacija med svetom, predsednikom, generalnim sekretarjem do pokrajine
tekla nemoteno in da bomo obveščani oziroma obveščeni promptno o vseh dogajanjih v stranki. Se zelo strinjam za to pripombo in jaz mislim, da je tudi generalni sekretar razumel to in mislim, da to tudi, kar je gospod Premož danes predlagal za elektronsko komunikacijo, ta bo sigurno poboljšala komunikacijo od vrha piramide proti nam dol. Sicer bom zdaj izkoristil malo kritiko na nas same, tu na nižjem nivoju, kar sem že hotel predlagati predvsej časa, mi se moramo obrniti vase. Mi moramo ugotoviti, kaj mi delamo na nivoju našem lokalnem. A smo pridobili kakšnega člana, ali imamo to, ali imamo ono, ali propagiramo našo stranko, kot bi jo morali. Zdaj bom izkoristil to in povedal, sekretar je lepo povedal, da se bližajo volitve, kar se seveda bližajo z velikimi koraki in v tem trenutku mi moramo ne kritizirati našo stranko, temveč jo ojačati, povečati članstvo in obljubiti nam zdaj vsem sami sebi tukaj, da bomo delali na številčnem povečanju članstva v Desusu in bom rekel sej že samo ime stranke pove, kam sodijo oziroma v katero stranko se morajo včlaniti upokojenci. Želimo si čim večje število občinskih svetnikov in županov, se pravi na občinskem oziroma lokalnem nivoju in seveda tudi čim več poslancev na državnem nivoju. Parlamentarna demokracija v Sloveniji terja čim večje članstvo, da lahko artikuliramo svoje želje in zahteve v parlamentu, ker edino parlament sprejema zakone in če bomo imeli čim več poslancev, bomo lahko artikulirali svoje želje. Te želje in potrebe pa v bistvu sploh niso ne vem kako zahtevne. Mi bi želeli, bom zdaj še enkrat ponovil in se ponavljal, da bi morali preko svojih poslancev, ki jih bomo imeli, če bomo pridno delali na nivoju recimo 30, da bomo zahtevali za polno delovno dobo, za polno delovno dobo dostojne pokojnine, zmerne cene v domovih za ostarele, to je jasno, in jasno je dostopno zdravstvo za starejše občane. In zdaj vas še enkrat vprašam, zakaj zdravstveni dom nima ambulante za starejše občane? Zakaj ne razmišljamo o gerontološki ambulanti? To bo, recimo, zdaj bom ponovil. Ta trenutek je v Sloveniji 500 tisoč ljudi, ki so starejši od 60 let. Do leta 2030 bo ta številka narasla na 35% kompletne populacije v Sloveniji. Se pravi, če zdaj to na pamet, to bo približno 700 tisoč, približno govorim, 700 tisoč ljudi v Sloveniji, ki bodo starejši od 60 let in bojo upokojenci. Prašam nas, kdo bo skrbel in kako bo skrbel za njih. In če se ne bomo pravočasno organizirali, ko se bo prebivalstvo resno postaralo,
bo ekonomsko in socialno breme tako veliko, da ga ne bomo mogli premagovati. Mi bomo v tistem času imeli premalo ljudi zaposlenih, da bi vso to količino upokojencev lahko, bom rekel, prehranila ali pa skrbela za njih. To bi imel zdaj za uvod, za razpravo na to temo staranja in na temo, kaj bomo naredili na bodočih volitvah. Koliko ljudi bomo delegirali oziroma prepričali, da se dajo izvoliti, ker v Sloveniji je največji problem ta, da prideš k sosedu, ali bi ti kandidiral pri stranki Desus za občinskega svetnika. Joj, ne mene, pusti mene, jaz ne znam, jaz ne. Mi moramo naše člane demokratične stranke upokojencev prepričati, da kandidirajo. To je najbolj pomembno, da imamo paleto kandidatov, ki bodo kandidirali. Potem je pa potrebna akcija, da bomo tudi te kandidate izvolili. Vrgo sem kost, zdaj pa prosim debata.